Lepo pozdravljeni. Povzetek dogodkov s Koroške pričenjam 7. sejo občinskega sveta mestne občine Slovengradec. No da priokus zaradi reorganizacije občinske uprave Slovengradec še vedno ostaja pri nekaterih svetnikih, je bilo več kot očitno na tej zadnji omenjeni seji. Po mnenju svetnika Borisa Raja je glasovanje odloku o reorganizaciji sporno. Najbolj ga moti to, da je bila svetnikom onemogočena morebitna razprava na glasovanje. Tu se moram dotakniti obrazložitve, ki sem jo pa dobil na svoj ugovor na obvestilo o izidu glasovanja, da bi pač moral, če nisem še zadovoljno, porekati na seji. Vendar se sprašujem, proti čemu naj in kdaj naj uporekam, ne? Če je seja prekinjena in če dotakrat pravzaprav to, kar se je zgodilo in kar je vredno mojega uporekanja, je sledilo po seji. Ne vem kje, ne, pred katerim organom. In tisti organ, za katerega jaz ne vem, kdo to je, je pač dal gospodu županu podatke, kakšni je izid glasovanja, kdo so bili prisotni oziroma kdo je bil odsoten se seje, ne, pa kljub temu je še vedno zabeležen na listi prisotnih. In seveda še kar je posebej pomembno glede na statut in na poslovnik, ta organ, ne, v neki pisarni je ugotovil celo, da je ena od svetnic glasovala nepravilno. In je tudi odločil, da zaradi nepravilnega glasovanja, ker ni uporabila pravega tega pripomočka za glasovanje, ji odpade zakazen, bi rekli, pravica do izražanja njene volje in njen glas ni upoštevan. Jaz sem trdno prepričan, da gre za kar vrsto primerov neupoštevanja določb poslovnika, pa tudi zakona o lokalni samoupravi in sklicevanje predlagateljev zgolj na zakon o samoupravi pri določenem rezultata ni popolnoma pravilno. Zaključujem se svojim predlogom, da se zapisnik dopolni z mojim predlogom, da svetnice in svetniki zavrnemo navedbo sklepa, ki je napisan pod to točko in da se sprejme sklep, da se glasuje, da o točki brez razprave vsebinske, ne, podarjam, ponovno glasuje. In kakšen bo rezultat, takrat bo tudi prišlo do tega, kakšen je kakšna je veljavnost tega odloka. No, o samem glasovanju je imel pomisleke, prav tako kot preomenjeni svetnik Boris Raj, tudi vodja svetniške skupine Socialni demokrati. Mi nismo zadovoljni z načinom ugotovitve izida pri glasovanju in ker je bil utemeljeno podan ugovor, tudi danes, menim, da nam poslovnik omogoča v 51. členu, in govori tako, če član sveta utemeljeno ugovarja poteku glasovanja ali ugotovitvi izida glasovanja, se lahko glasovanje ponovi. V ponoviti glasovanje odloči svet brez razprave in na predlog člana. Menim, da bi vsaka odločitev morala biti zelo jasna, brez sence dvoma. Vidimo pa, da je bil podan ugovor in mislim, da bi bilo smiselno uporabiti ta člen in ponovno glasovanje. No in kaj na vse te pomislike, vezane seveda na glasovanje o reorganizaciji občinske uprave Slovengradec, poreče župan mestne občine Slovengradec? Poglejmo. V bistvu gre o tem, to, kar smo zdaj poslušali, gre pravzaprav za laična mnenja o tem, kako se pač zakoni bere in razlagajo. In seveda je dopuščeno, tu smo pač politični sestav in lahko razpravljamo, vendar, ko gre za strokovno vprašanje, moramo pač zaupati tudi tistim, ki strokovno vprašanje obvladajo. Tudi svetniki ne morete zahtevati, da se to glasovanje zdaj razveljavi ali pa ponovi. Zato, ker glasovanje je bilo popolnoma pravilno izvedeno in tako, kot je, ostane. Nadaljujem z redno sejo občinskega sveta Mislinja, na kateri so tudi uradno ustoličili svojega novega župana, Bojana Borovnika, ki je na nadomestnih županskih volitvah prepričljivo zmagal že v prvem krogu. No, bržkone je Mislinčane prepričal tudi za svojo izjavo: manj govorim, več naredim. Prisegam, da bom vestno in odgovorno
v skladu z ustavo Republike Slovenije, Evropsko listino lokalne samoprave, zakonom, statutom občine in občinskimi predpisi upravljal dolžnost župana, spoštoval interese in potrebe lokalne skupnosti in deloval za blaginjo občank in občanov ter napredek in razvoj občine Mislinje. Za uspešno nadaljevanje delovanje naše občine imam jasno zastavljene cilje in prioritetne naloge po posameznih področjih dela in delovanje lokalne samoprave. Za realizacijo zastavljenih nalog je zaradi vsakoletnih slabših finančnih podpor potrebno iskati druge vire financiranja. Ker je na moči občine še veliko področji, kjer ni urejenega kanalizacijskega omrežja, bomo v skladu z uredbo države do konca leta 2017 morali ta območja urediti z malimi komunalnimi čistilnimi napravami. Pomembna naloga občine je tudi skrb za mlade, zato bomo uredili javne površine pod skakalnicami Mislinji, namenjeni športnim in družabnim igram. S skupnimi močmi in iskanjem eksternih virov financiranja se bom prizadevali za graditev prepotrebnega večnamenskega športnega objekta telovadnice Mislinji. Zagotavljati bo potrebno tudi ustrezno vzdrževanje zgrajene cestne infrastrukture ter nudenje finančne podpore občanom za sofinanciranje posodobitev javnih poti in ulic. Poskrbeli bomo za ustvarjanje primernih pogojev za delovanje društev, ki bogatijo življenje v naši občini. Posebno pozornost bomo posvetili delovanju prostovoljnih gasilskih društev, ki nosijo največje breme pri intervencijah v primeru požarov in v zadnjem času vse pogostejših naravnih ujmah. Na področju razvoja malega gospodarstva in podjetništva je potrebno nadaljevati z aktivnostmi za ureditev industrijske cone, ki bo občini zagotavljala nova delovna mesta. V skladu z naravnimi danostmi in kulturno-zgodovinsko zapuščino si bomo prizadevali ustvarjanje pogoje za razvoj turizma. Huda luknja, grad Valdek, Mislinski jarek, glažutarstvo, Tisnikarjeva resna hiša, vila Rustika, Dolže in še in še. Za izgradnjo večnamenskega objekta na Kopah pa bomo iskali nove možnosti tudi za razvoj kongresnega in poslovnega turizma. Tudi v prihodnje bomo zagotavljali pogoje za področje vzgoje in izobraževanja ter nudanje ustreznih pomoči socialno šibkejšim. Prepričan sem, da bomo s skupnimi močmi za razvojno vizijo uspešno realizirali zastavljene cilje v dobrobit vseh občank in občanov, za kar pričakujem tudi konstruktivno sodelovanje občinskega sveta. In že tudi na tem mestu prosim za vso pomoč. Hvala. V prejšnji oddaji je predsednik Društva za svobodo odločanja spregovoril o zavzemanju iniciative, ki želi odpraviti obvezno cepljenje v Sloveniji in povedal, da njihova odločitev ne izhaja iz nekega verskega prepričanja ali kakršnega koli fanatizma, temveč je plod večletnega informiranja in tehnega premisleka. No, odločitve o cepljenju svojih otrok ne želijo prepustiti državi oziroma v njenem imenu zdravnikom, ker so ravno starši tisti, ki prevzemajo odgovornost za otrokovo zdravje ter ne nazadnje tudi za otrokovo kvaliteto življenja. No, oddajo si lahko še vedno v celoti ogledate na spletu. Seveda sem na omenjeno temo želela slišati tudi drugo plat medalje, zato sem pred mikrofon povabila zdravnika, ki je hkrati tudi direktor splošne bolnišnice v Slovengradcu, vendar kot mi je zagotovil na to temo, torej na temo o obveznem cepljenju, odgovarja v prvi vrsti kot zdravnik. Vabljeni k ogledu. Najprej proti čemu in kolikokrat so pravzaprav cepljeni naši otroci? Ja, po programu, obveznem programu cepljenja so otroci cepljeni v prvem letu življenja trikrat, potem pa praktično vsako drugo leto kar nekajkrat. To je pač seveda na izkustvenih priporočilih. Cepi se proti davicam, ošpicam, rdečkam, vodenim kozam oziroma črnim kozam, če je še potrebno, vendar zaenkrat se to cepljenje opušča, pa seveda potem proti tetanusu in pa po novem tudi proti ostalim boleznim, ki so, vkolikor se starši za to odločijo. Seveda pa potem obstaja še poseben program cepljenja, pri katerem pa nekatere bolj ranljive skupine otrok cepijo še proti določenim pnevmokokom, če je potrebno.
Koliko otrok se recimo poprečno cepi v splošni bolnišnici Slovenj Gradec in recimo kakšne so te reakcije, imate morda kakšne torej podatke o tem? Žal teh podatkov nimamo, zato ker pri nas cepimo samo novorojenčke, ki pa še nimajo neke večje reakcije, kasneje pa to izvaja primarna zdravstvena služba v zdravstvenem domu. Seveda pa cepimo po programu, ki je sprejet v državi. In proti čemu so cepljeni novorojenčki? Novorojenčki so cepljeni proti DTP polio, to je davica, tetanus in otroška paraliza, proti polio vakcini, ki se cepi in to je tisto prvo cepljenje, ki ga otrok dobi. Seveda pa občasno pride še tudi do tega, vkolikor se letno spreminja, da je potrebno cepiti tudi proti tuberkulozi. Pred stopom v šolo in v prvem razredu osnovne šole so otroci cepljeni proti hepatitisu B. Torej ta omenjeni predsednik Svoboda sprašuje, zakaj prejmejo to cepivo, če pa otroci niso spolno aktivni. Hepatitis B lahko pride zaradi presejanja in prevalence tudi drugače do stika, ali je to kak izloček od potencialnega prenašalca, ker vemo, da iz izkušnje, da kar nekaj ljudi lahko preboli hepatitis B, pa nima okužbe, evidentnih znakov, pa lahko tudi kar nekaj let nosi ta virus in v svojih izločkih izloča tudi ta virus, s katerim se lahko potem nekdo, ki s tem ni zaščiten, okuži. In ker so za leti s študijami dokazali, da je ena taka bolezen, ki pride v fulminantno fazo, bistveno težja in bistveno bolj nevarna kot pa stranski učinki cepljenja. Se strinjate s trditvijo, da je cepljenje potencialno tvegan poseg za vrsto možnih stranskih učinkov? Absolutno je vsak vnos kakršnega koli agensa v človeško telo potencialno nevaren dogodek, vendar, ko govorimo o cepljenju, so tukaj dolgoletne študije in pa izkušnje strokovnjakov celega sveta, da cepljenje zavaruje in ohrani bistveno več življenj, kot pa teh stranskih učinkov cepljenja. Nadaljujeva z raziskavo projekta Call Oregon. Ta je pri 17.674 v raziskavo vključenih otrokih pokazal sledeče rezultate, seveda vas prosim za komentar. Torej, cepljeni otroci so imeli za 120% več asme, cepljeni fantki pa so imeli za 317% več ADHD-ja, za 185% več nevroloških moten in za 146% več avtizma. Ja, to so podatki študije presejanja, ki so jih gledali na tej skupini, tej veliki populaciji, vendar če odmislimo in če bi natančno vedeli, proti čemu so jih cepili, ali gre za vso to kombinacijo ali kako drugo cepljenje, bi potem morali pogledati še, kakšna bi bila incidenca zbolevnosti, umrljivosti in težke invalidnosti, če bi zboleli za temi boleznimi, proti katerim so bili sedaj zaščiteni. No pa, če sva naštela torej možne rezultate negativne, kakšni so pa torej te pozitivne rezultati? To pa je definitivno stvar, ki mi lahko vi torej navedete. Da, pozitivni rezultat je, da ne zbolimo za to boleznijo, proti kateri smo cepljeni, oziroma je možnost okužbe bistveno manjša, če pa bi se že okužili, je potem navadno naravni potek bolezni bistveno blažji, kot pa če ne bi bili cepljeni, kjer bi bil lahko izid tudi smrt. Če rečemo davica, dokler se to ni sistemsko ceplo, je približno 12% otrok umrlo zaradi davice. To govoriva za kakšno obdobje nazaj? To govorimo za obdobje, dokler se ni ceplo, nekako do 60-ih let prejšnjega stoletja. Sestavine v cepivih. Izvedela sem, sami boste povedali, ali drži ali da ne, da je kar nekaj škodljivih in nenavadnih sestavin, torej zabludeli virusi in bakterije živalskih celičnih kultur, v katerih proizvajajo cepiva, aluminij s trubki povzroča degeneracijo kosti, kostnega mozga in možganov, živalske celic opic, pasjih ledvic, kokoši, krav in ljudi, potem formaldehid, znan karcinogen, potem tudi polisorbat 80, znano je torej, da povzroča neplodnost pri miših samičkah in še bi lahko torej naštevala od tega, da recimo povzročajo tudi želatino od prašičev in godoveda, anafilaktičen šok in jo najdemo v veliki količini v cepivu za norice. Zdaj seveda vsako cepivo različnih proizvajalcev ima različne sestavine, ki se lahko v sledovih dokažejo v nekih takih odmerkih. Vsekakor, ker gre za zelo majhne odmerke, so ti delci potencialni. Seveda ne vemo zdaj, kje je ta študija nahajala, odkot so ti podatki črpani, vendar če preverimo podatke, ki jih ima Ameriška zdravstvena organizacija za zdravila FDA ali pa Evropska organizacija, so jasno predpisani standardi, v kolikšnih odmerkih so te potencialno nevarne snovi lahko v teh sestavinah.
Če pogledamo potencijalno nevarno naplod miške, potem, če gledamo širše, aspirina nikoli ne bi uporabljali, zato ker povzroča hude teratogene spremembe na plodovih podgan. In ker se to je v preteklosti večinoma dogajalo na podganah, preden se je to uvedlo v humano medicino, je kar nekaj verjetno dobrih zdravil, ki pa na človeku ne bi mogli imeti takih učinkov, kot ga nima aspirin. Pa vendar, približno 140 let že uporabljamo aspirin, tako da tu so stvari zelo, zelo vprašljive, ampak seveda takih študij ne moreš izvajati na človeku, ker so nedopustne, nehumane, neetične in seveda tu velja ena določena stopnja previdnosti. In vsekakor jaz pravim, zdrav razum je tisti, ki bo povedal in strokovni argumenti so tisti, ki povedo, zakaj je neko cepivo potrebno uvesti v sistem in zakaj ne. Vsekakor pa je na državi, da to uredi z ustrezno regulativo. Konkretno, torej, zakaj je cepljenje po vašem seveda osebnem mnenju in mnenju kot zdravnik potrebno, nujno potrebno pravzaprav? Zato, ker se je skozi vrsto let dokazalo, da preprečimo bistveno več bolezni pri tej skupini otrok, da ohranimo bistveno več življenj, kot pa bi jih ob tem, če ne bi cepili in ker so zapleti, če zbolimo, bistveno manjši. Vsekakor tu ne gre za enostavne odločitve, vendar stroka je skozi leta dokazala, da je bistveno bolje preprečevati kot zdraviti. In če je nam cepivo na voljo, potem je to bistveno bolje, kot da nekoga ne cepimo. Glede na to, da ste tudi sam dokaj politično aktivni, vprašanje, torej Republika Slovenija je ena redkih držav Evropske unije, kjer je cepljenje še vedno obvezno in kjer so državljani zaradi drugačnih pogledov predmet sankcij strani države. Torej sprašujem vas, ali podpirate te sankcije, ali se vam zdi torej dobra ideja, da se spremeni zakonodaja, ne da cepljenje ni več obvezno, ampak da imamo starši možnost odločanja. Zagotovo, če bi bila Slovenija sodobna evropska pravna država, potem cepljenje ne bi bilo potrebno, da bi bilo obvezno. To je stvar presoje vsakega starša, vendar v tem razgovoru, v tej razpravi moramo definirati še kar nekaj podvprašanj, kdo je potem odgovoren, če otrok zboli, kdo bo pokril te stroške, ki bi bili nepotrebni in vse skupaj. In menim, da v kratkem lahko sprejmemo eno razumno odločitev, da prepustimo to prosto voljo odločanja staršem, ker ne nazadnje tudi oni so odgovorni za zdravje svojih otrok. Glede na to, da sem tudi sama starš in da nisem zdravnik, se dejansko pri takšnih tematikah vedno znova vprašam, kaj je manj škodljivo za mojega otroka. Torej, cepiti ali ne cepiti. Verjamete, da se lahko starši dejansko odločimo o tako pomembni temi, da imamo dovolj nekega znanja, da zgolj niso samo stvari, ki jih preberemo na različnih blogih. Morda malo provokativno vprašanje, bo pa moj odgovor mogoče podoben. Če razmišljate, da to ni dobro, potem razmišljate, da je to dobro za otroka. Kajti skozi leta so se dokazala cepiva kot učinkovita, seveda vsako odločitev pa morate razumno sprejeti. Če se poraja dvom v to, potem se morate prepričati tudi o tem, ali je res to tako škodljivo za vašega otroka in če skupaj pretehtate, potem pač odločitev morate sprejeti. Ker če niste sposobni sprejeti odločitve, potem je boljše, da zaupate strokovnjakom. Za trenutek še ostanimo pri zdravstvu oziroma v splošni bolnišnici Slovenj Gradec, ki je ponovno prejela naziv novorojencem prijazna bolnišnica, kar je zasluga predvsem zaposlenih na oddelku za ginekologijo. S tem nazivom se bolnišnica ponaša že od leta 2009, no januarja letos pa je obnovila ta certifikat in sicer z ocenjevanjem Nacionalnega odbora za spodbujanje dojenja pri UNICEF-u Slovenija. V Sloveniji imamo že od leta 1998 pobudo za novorojencem prijazne porodnišnice, ki je svetovna pobuda Svetovne zdravstvene organizacije in UNICEF-a. In seveda vsaka zdravstvena organizacija, ki pristopa temu, mora izpolnjevati principe 10 korakov do uspešnega dojenja in pa upoštevati mora mednarodni kodeks o trženju nadomestkov za materino mleko. To sta dva taka dokumenta, UNICEF in Svetovne zdravstvene organizacije, ki zagotavljate, da otroci dobijo pač najboljšo hrano na začetku, ki je pač dojenje. In seveda v zadnjem času, v zadnjih 10 letih, pa se seveda posveča tudi posebna pozornost materam prijazne ustanove, da se preverjajo tudi te postopke, ki so materam pri porodu prijazni, in s tem so jo prijazni tudi kasneje dojenju njihovih otrok. Pobuda samo enkratna
se prečem, samo enkratno ocenjevanje ne bi imelo takega učinka, kot je redno spremljanje na 3 ali 5 let. Seveda spremljamo vse te organizacije v Sloveniji, vse porodnišnice in preverimo, če seveda so te vsi principi še vedno upoštevani, kar seveda je v Sloveniji so bilo zelo uspešno, celo v 96%, torej so izpolnjevali te pogoje v januarju, ko smo bili tukaj na tej ponovni reoceni. In kakšni so ti pogoji, pravzaprav oziroma kriteriji, po katerih ocenujete? Kriteriji so napisani v teh dveh dokumentih, ki sem jih omenil. Gre za to, da je osebje ustrezno izobraženo, da so nosečnice ustrezno izobražene, da je omogočeno ob porodu takoj namestitev otroka k materi na prsi, da če otrok želi, seveda in mati se lahko takoj podojita, da je potem seveda osebje pripravljeno pomagati materi tudi kasneje, ko je v porodnišnici in da se seveda ob odpustih stremi za tem, da je čim večji odstotek otrok izključno dojen, da pa seveda v novejši pobudi tudi to tisti otroci, ki niso dojeni, da imajo tudi ustrezno prehrano. Tako da poskrbimo pač za vse, ne? To je pravilno. In na koncu no, tudi porodnišnica ne bi vodila in svojo statistiko o dojenju in uspodbujala tudi nastajanje skupin za podporo dojenja v doma. To so ponavadi laične mamice, ki imajo veliko izkušenj z dojenjem in lahko pri teh običajnih veliko zadregah pomagajo na hiter način in ustrezam mamicam, ki so začetnice pri dojenju. Sledi le še napoved dogodkov za ta vikend 6. in 7. junija. Poglejmo, tekma v preskakovanju ovir s konji, ki jo organizira Koneniški klub Slovengradec, bo torej to soboto in nedeljo 6. in 7. junija, začetkom ob 10. uri na jahališču Koneniškega kluba Velenje Škale 111. Tekma bo prijazna tako do tekmovalcev vseh kategorij kot obiskovalcev, kot tudi brško ne do konjev. No za najboljše tekmovalce so pripravili tudi praktične nagrade ter zajtrk za tiste, ki bodo morali najbolj zgodaj na konja. Vsi udeleženci na tekmi bodo lahko svojo srečo preverili tudi na srečolovu, kjer vsaka srečka prinaša darilo. Naslednji dogodek prav tako v soboto 6. junija ob 10. uri. Takrat bo veselo na Trgu Svobode v Slovengradcu, kjer bo potekala slovesnost ob prazniku četrtni skupnosti mesta Slovengradec. Med 10. in 11. uro bodo predstavniki četrtne skupnosti pekli palačinke, ob 11. pa sledi podelitev priznanj. Vabljeni torej na slovesnost ob prazniku četrtni skupnosti mesta Slovengradec. Na še en dogodek vas vabim prav tako to soboto in sicer javni zavod Spotur organizira 5. kolesarski vzpon in pohod na kope. Pohod se bo pričel ob 8. uri izpred turistične kmetije Plesnik, no start kolesarskega vzpona pa ob 10. uri izpred parkirišča pred nekdanjo restauracijo Belvi na Legnu. Ne povem, da štartnine ni. To pa še ni vse, v soboto, prav tako 6. junija, bo v Čajnici Peč, ki se mimo grede nahaja v atriju Koroške galerije likovnih umetnosti, nastopila glasbena zasedba Lolita, ki deluje na področju instrumentalne glasbe s primesjo džeza, roka in balkanskih ritmov. Več kot pester vikend se nam torej obeta, preživite ga kar se da lepo, doslednjič pa le še srečno.